Hvala za povabilo. Danes bom govorila o eseju z vidika filmske kritike. In sicer se bom osredotočila na relativno mlado obliko esejistike v filmski kritiki, in sicer kritiški video esej. Ampak preden se posvetim temu, mogoče par besed o pisani filmski kritiki in kritiškem eseju. Ta sta namreč vedno privilegirani formi filmske publicistike. Ne? In predvsem esejo, pa tudi kritiki, verjetno nikoli ne bo odbila zadnja ura. O tem, zakaj tako mislim, mogoče malo več v zaključku. Skratka, filmsko esejistiko označuje neka poglobljena refleksija o delu ali pa o aspektu dela, ki nam odpre nove vidike gledanja filma in razpira tudi nove ideje, ki grejo onkraj filma. Kot je nekoč zapisala znana kritičarka Nika Bohinc, z filmi mislimo svet. In esej je verjetno forma, ki daje našim mislim največ prostora za gibanje. Poleg refleksije pa filmska kritika in esejistika navadno vsebujeta opise filmov, s katerimi si bralci lahko uživo predstavljamo prizore, ki jih kritiki v besedilo prikličejo ravno zato, da bi podprli svoj argument. Skozi posamezne prizore potem govorimo o stilističnih prvinah filmov, potem o simbolizmu, o atmosferi, o razmerjih moči med liki in tako dalje. Tudi če filma nismo nikoli gledali, nam dober esej ali pa dobra kritika ob branju zna pričarati neke vizualne fragmente in nam omogoči, da se v bistvu s kritikom poglobimo ali pa tudi z njim delimo proces poglabljanja v film. Je pa ta izmenjava kritikovega truda opisovanja vizualnega na eni strani in bralčeve vizualizacije ob pomoči seveda domišljije, ne, na drugi strani, nam v bistvu govori o eni taki mal paradoksni poziciji filmske kritike oziroma filmske kritike kot prakse, na katero upozarjajo tudi zagovorniki video eseja. Medtem ko naprimer literarna kritika deluje znotraj svojega medija in za ilustracijo v svoje lastno besedilo prikliče tekstualno gradivo, ki ga analizira, filmski kritiki skozi tekst poskušamo v bistvu ujeti medij, ki je izrazito multisenzoričen in deluje nekje druge neprimarno upisani besedi. Hkrati pa imamo v obdobju digitalizacije filmski kritik za razliko od naprimer gledališkega kolega edinstveno priložnost, da si za svojo kritiško orodje prisvoji medij, ki ga sicer analizira. In v to sliko vstopi tako imenovano videografsko delo oziroma video esej, ki ga njegovi zagovorniki ponujejo kot obliko nekakšne neposredne kritike. Torej kritike, ki nas povabi, da se z njo potopimo v podobe in zvoke filma. Video esej torej uporabi audiovizualni material za ilustracijo kritikovih misli ob filmu. Ko tak pa lahko spremeni odnos med kritikom in njegovim objektom proučevanja in tudi med gledalcem in ustvarjalcem. Kritiška analiza v tem novem kontekstu deluje namreč pod pogoji medija, s katerim dela, torej podob in zvokov, kar velikokrat pripelje do dost zanimivih in nepredvidljivih rezultatov. Če pogledamo video eseje, ugotovimo, da gre za heterogeno formo, ki ima potencial, da deluje med analizo in med poetičnim, ne? Kar odpira vrata novi vrsti kritiške prakse in njenim učinkom. Na tej točki sicer velja omeniti eno manjšo opombo in sicer, da ideja filmskega eseja kot neke inovativne, refleksivne forme še zdaleč ni nova. Ne? Ko pomislimo na filmski esejizem, ponavadi pomislimo na avtorje, kot je Chris Marker, Godard, Agnes Varda, Harun Faroki. Je pa relativno mlada njegova kritiška oblika, na katero se omejujem na tem mestu. Ena preprosta razlika med njima je recimo ta, da lahko filmski esej govori o katerikoli temi, ki si jo zamislimo,
Medtem ko se mora video esej, kritiški video esej ukvarjati s filmom. Razmah kritiških video esejev v zadnjih 15 letih je seveda povezan s tehnološkimi spremembami, ki veliko ljudem omogočajo dostop do filmov, montiranje na lastnem računalniku in dostop do platform deljenja vsebin in gledanja. Na tem polju so se v tem času uveljavili različni avtori, če omenim samo par izmed njih, naprimer Kevin Lee, Adrian Martin, Kristina Alvarez Lopez, Kogonada, Luisa Žvedo, skratka in drugi. Ne? In ti avtori so zgrabili priložnost video eseja kot kritiške in teoretske prakse, ki ima lahko tako umetniško kot tudi pedagoško vrednost. Sledno namreč zato, ker večina teh ljudi, večina teh avtorjev uči na različnih oddelkih filmskih in medijskih študij. Video esej v tem času dobil tudi svoje znanstvene revije, naprimer In Transition, ki gosti vrsto video esejev, potem strani onkraj YouTube-a in Vimea, ki jih redno gostijo, naprimer Mubi, Fandor, Little White Lies, in pa tudi akademske konference so bile organizirane na temo video esejev. Pregled kritiške video esejistike na spletu pa nam pokaže, da se večina del, včasih sicer bolj, včasih manj uspešno, znajde med dvema težnama, ne da bi popolnoma pripadala eni ali pa drugi. Prva je težna po analizi, v teh video esej deluje kot filmsko predavanje, ki uporablja nova orodja. Druga tendenca kritiškega video eseja pa je umetniška. Torej video esej lahko preko montaže, remiksa starih podob in postavljanja teh v nov kontekst komentira stara dela, lahko pa tudi s tem ustvarja na nek način novo originalno delo. Zdaj, dober primer video esejev, ki so bliže skrbnemu razgrinjanju elementov filma, najdemo na YouTube kanalu Every Frame a Painting, ki sta ga ustvarila animatorka Taylor Ramos in montažer Tony Zhao. Njuni video eseji so primer premišljene uporabe pripovedovalca, ki si na začetku postavi eno dosti preprosto vprašanje in potem ga razgrinja v neki logični sekvenci prizorov in relevantnih primerov. Če vzamemo za primer njun zadnji video iz leta 2017, The Marvel Symphonic Universe, se ta dotakne v bistvu najmanj teoretiziranega dela filma in sicer filmske glasbe. Video esej se začne z njunimi posnetki ljudi na vancouverskih ulicah, ki sta jih prosila, da iz spomina zapojejo pesem iz franšiz Vojne zvezd, Bondovih filmov in Harryja Potterja. Zdaj, če si poskušamo v glavi zapeti vse te pesmi, nam ponavadi rata. Ne? In vsi vprašani na vancouverskih ulicah so tudi bolj ali manj natančno uspeli zapeti pesmi iz vseh treh. Ko pa jih je žal prosil za pesem iz Marvelovih filmov, je pa zavladala tišina. Skratka, na to avtorja razgrneta te neke Marvelove, dosti predvidljive glasbene izbire in v prizore njihovih filmov za ilustracijo in eksperiment vnese ta glasbo z drugačnimi konotacijami, ki včasih deluje v bistvu bolj učinkovito, kot deluje original. Prav tako gledalci v takem dosti zabavnem pedagoškem poduku izvemo, kako se filmska glasba dela in kaj botruje predvidljivosti in homogenosti glasbe v večini filmov, ki jih gledamo danes. Zdaj, na umetniški strani video esejistike je pa režiser Kogonada, avtor, ki je bliže nekak poetizaciji video eseja. Kogonada deluje v umestnosti med raziskovalcem, med fenom filma, med cinefilskim obsedencem in filmskim ustvarjalcem. Sprve je bil akademik, na to je nekak čutil, da ga akademski diskurs omejuje pri izražanju in je zato začel ustvarjati filmske video eseje. V njih Kogonada pusti, da podobe govorijo same zase. Loti pa se različnih tem.
od stilističnih izbir režiserjev, naprimer simetrije pri Wesu Andersonu v video eseju Centered, do pomena posnetkov rok v Bressonovih filmih, v video eseju Hands of Bresson, kjer na nek način ustvarja vizualni arhiv rok, ki se pojavljajo na filmu in izražajo neko globljo resnico v liku. Še en od Kogonadinih esejev je izjemen video esej Mirosław Bergman. Ta prikazuje ženske like Bergmanovih filmov pred ogledalom, ki jih Kogonada pospremi s pesmijo Silvije Plath Ogledalo. Video esej je poklon specifičnemu elementu Bergmanovih filmov, ampak hkrati postane tudi samostojno delo o minevanju časa in o ženskih gestah. Izbrane ženske v filmih se vsak dan postavijo pred ogledalo in v njem, kot pravi pesem, utopijo mlado dekle. Kogonada z izborom pesmi, v kateri je prvoosebni pripovedovalec ogledalo samo, obrne perspektivo našega pogleda. Filmov ne vidimo več iz perspektive žensk, ki se gledajo v ogledalo, ampak kot ogledalo, ki pripoveduje zgodbo o različnih ženskah. Ok, skratka, če nekak zaključim, če je torej tehnologija široko dostopna, ne, in je video esej tako perspektivna nova oblika filmske kritike, zakaj potem video esejev ne delamo vsi? Treba je opozoriti, da je ravno ta popularizacija forme in razrast kvantitete video esejistike na spletu, ki pa je kvalitativno, če jih pogledamo, ne, mečken bolj, vse od briljantne do popolnoma banalne, da ravno to nekak kaže na omejitve video eseja. In sicer prvič, da ni vsak filmski fan, ki mu je digitalizacija odprla potencial kreativne filmske produkcije na množični ravni, tudi filmski kritik. Drugič, da ni vsak filmski kritik, tudi dober filmski ustvarjalec. To ne pomeni sicer, da velja stara mantra kritizira tisti, ki ne zna narediti, ne? Ampak da če si odličen kritik, ne sledi nujno, da boš naredil odličen video esej, ki zahteva talente filmskega ustvarjalca. Verjetno pa velja tudi obratno. Ne? Vrsta kritiških video esejev, ki jih je mogoče pogledati na spletu in se ukvarjajo z različnim razponom tem od ne vem, Jackieja Chana in njegove akcijske komedije do kadrov Zatilja pri Tarkovskem, kaže, da video eseji največkrat ne nadomeščajo pisane kritike, temveč so njena dopolnitev. Bodi si naskos esej vodi glas pripovedovalca, ki bere vnaprej napisan tekst, bodi si se v beseju znajde še en esejski zapis, ki dopolnjuje podobe, ki jih gledamo. Potem četrtič, mnogim video esejem, ki so odvisni od internetne kulture hitrih, jasnih in privlačnih vsebin, ne uspe v svojo formo upeljati elementa kritičnosti ali pa elementa novosti, ki jo video eseji zares obljubljajo. Ne? In petič, tisti video eseji, ki imajo umetniške ambicije, pa veliko krat ne znajo združiti argumenta na eni strani in mogoče neke umetniške vrednosti na drugi strani. Čeprav obstajajo neverjetno prodorni video eseji na spletu, taki, ki dejansko premikajo meje klasične filmske kritike, upeljujejo novosti in napovedujejo eno dosti svetlo prihodnost za raznolikost kritiške prakse, lahko tudi vidimo, da video esej sam po sebi ni nujno vedno tako revolucionarna forma, kot bi ga želeli predstaviti njegovi zagovorniki. V sodobni vizualni kulturi, kjer je naša pozornost majhna in bo verjetno še manjša, bo video esej v prihodnosti verjetno dobival vse večjo težo. Zaenkrat pa obstaja izbrana oblika kritike predvsem tistih, ki so bodi si investirani feni in so na platformah uspeli dobiti dovolj klikov za finančno povračilo, ali pa tisti, ki so zaposleni na fakultetnih oddelkih in v bistvu kritika ni njihov primarni vir zaslužka. Večina kritikov se z multisenzoričnim
medijem filma še vedno spopada v pisani obliki, kar ne gre v bistvu jemati za slabost. Kot upozori kritičarka Anja Banko, ki je tudi pisala v video eseju, je ravno ta distanca med podobo in med besedo šele tista, ki omogoča refleksijo. Tako da tudi po moje pisani kritiki še ne gre odštevati ni nek zadnjih izdihljajev. Hvala. V svojem predavanju, kratkem predavanju, se bom na kratko lotila teme filmskega eseja. Filmskega eseja se bom dotaknila tako, da bom razgrnila eno od mnogoterih definicij, hkrati pa bom predstavila filmski esej skozi enega meni ljubših naslovov, namreč Poberkovalke in jaz, francoske filmarke, dokumentaristke Agnès Varda iz leta 2000. Zdaj, zakaj sem izbrala prav ta naslov Poberkovalke in jaz, Le glaneur et la glaneuse? V bistvu zaradi same besede v naslovu, namreč poberkovati. Kaj pomeni poberkovati? To pomeni nabirati, iskati ostanke poljščin, sadežev, ki so ostali tam po trgatvi, žetvi. In v bistvu to vlogo poberkovalke v filmu zauzema tudi Agnès Varda. Namreč ona samo sebe kot filmarko, dokumentaristko razume kot poberkovalko podob. Namreč drug pomen, prenesen pomen glagola poberkovati je tudi priti do nečesa s priložnostnim, nesistematičnim zbiranjem. In Agnès Varda tako potuje po Franciji skozi film in poberkuje zgodbe, obrobne zgodbe. In tudi tukaj se v bistvu sam film navezuje na pomen glagola. Namreč to so zgodbe ljudi z obrobja. Naj si bo družbenega obrobja, po eni strani naprimer ciganov in tistih, ki nimajo dovolj, da bi hrano lahko kupili v nakupovalnih centrih. Po drugi strani se dotakne veleposestnikov, lastnikov vinogradov, kmetov, ki imajo vsega preveč. In to zato, da bi zadostili kvotam in trgu, seveda mečejo stran. Po tretji strani pa se dotakne tudi v bistvu urbanega dela, kjer ljudje večkrat zavračajo v bistvu neko potrošnjo v trgovinah, čisto zaradi ideologije. Namreč zavedati se moramo, da v začetku 21. stoletja na prehodu je bilo v bistvu to gibanje proti potrošništva precej popularno. Pomislimo le, kako zelo smo se učili reciklirati tam konec 90-ih. In četrta stvar, ki nekako najbolj navdušuje v tem filmu, je Agnès Varda kot poberkovalka sama. Namreč, kaj je filmski esej? Se bom vrnila do te točke za nje zvrda še nazaj, ampak definicija filmskega eseja je precej izmuzljiva. Filmski esej se namreč presežno dotika tako filmske kot nefilmske zvrsti. Namreč sploh v sodobnem času večkrat posega to tudi izven filmskega polja, naprimer v razstavnih prostorih stopa v dialog z artefakti na eni strani, na drugi strani pa na internetu živi neko povsem svoje življenje. Vendar se bomo mi zdaj vrnili k tradicionalni obliki filmskega eseja, ki pa se zvrstno v bistvu umešča v dokumentarni film. Saj nekateri umeščajo filmske eseje tja, med njimi tudi Agnès Varda, o filmu Poberkovalci in jaz govori kot o filmskem eseju. Vendar le pa se čist zaradi narave esejistične misli, kot tudi filmske, v dialogu z esejistično, v bistvu v dokumentarni film, dokumentarne prvine večkrat upletajo tudi elementi igranega filma. Pomislimo naprimer na kultni film Orsona Wellesa F kot fake, F for fake iz leta 1973, ki ravno v prepletu dokumentarnega igranega govori o manipulaciji, šarlatanstvu, igri, laži, kar film tudi je.
In tretja stran, ki se je filmske eseje prav nič ne sramuje, je seveda eksperimentalno izročilo, izročilo eksperimentalnega filma. Namreč, če pogledamo zgodovino filmskega eseja, bomo videli, da se ta začenja večkrat v zgodovinskih avantgardah, to se pravi naprimer Jean Epstein, in gibanje oziroma njegova ideja čistega filma, ki neko narativo odklanja v prid raziskovanju tega, kaj filmskost kot taka sploh je. To je bilo namreč na začetku filmske umetnosti, ki se je mogla še definirati kot taka zelo pomembno vprašanje. Na drugi strani imamo pa naprimer tudi sovjetsko montažno šolo z Digo Vertovom in Sergejem Eisensteinom. In zdaj, če se vrnem še, oziroma oprem še na eno točko definicije filmskega eseja, oprla se bom na definicijo, ki jo v knjigi The Essay Film from Montagne after Marker, ki je leta 2012 šla pri Oxford University Press, pod avtorstvom ameriškega profesora filmskih študij Timothyja Corrigana, ki je v bistvu tudi precej prominentno ime, ko pridemo do filmskega eseja. Namreč ta filmski esej definira skozi tri točke. In sicer prva točka je filmski esej kot poskus izraza subjektivnosti. Druga točka je izkustvo srečanja te subjektivnosti v javni sferi, ampak bodimo pozorni, da javna sfera je pri tem v bistvu razumljena precej abstraktno, diskurzivno, gre v bistvu za srečanje jaza, torej tistega, ki govori avtorja, v tem primeru filmske subjektivnosti, z v bistvu željo, spominom, argumentacijo v dialogu z drugim, pri čemer pa se v bistvu vedno dotika tudi meja sposobnosti samega medija, jezika, v tem primeru torej filmskega jezika oziroma govorice. In tretja točka definicije je v bistvu esej, filmski esej kot način mišljenja, to se pravi izoblikovanja misli, ki je v stalnem dialogu tako sama s sabo kot z gledalstvom na drugi strani. In zdaj, če v ta kontekst oziroma skozi te tri definicije pomislimo še enkrat na Agnes Varda, njen film pa Brkovalci in jaz. V bistvu vidimo vse tri točke precej jasno izražene. Namreč Agnes Varda začenja ta film iz asociacije, ki pride na plano, na dan, na misel ob dveh slikah. In sicer ena je slika Jeana Francoisa Millieja pa Brkovalke. Druga pa je slika Julesa Bretona, Poberkovalka. Obe sliki sta nastali tam v začetku druge polovice 19. stoletja in sta precej različni, čeprav obravnavate isti motiv. Namreč Poberkovalke prikazujejo ženske, ki se sklanjajo k tlem in pobirajo sadeže. In Varda opredeli to gesto, ki se ponavlja skozi celo zgodovino, ne nazadnje definirana, kot režiserka sama pravi že v Stari zavezi v tretji Mojzesovi knjigi, namreč pobrkovanje je legitimno in legalno, saj je razdajanje tistega, če se nimamo revnim. In na drugi strani avtorica vključi tudi precej hodomušno dva francoska sodnika, ki razložita, da je pobrkovanje zapisano v francosko zakonik in torej legitimno in legalno tudi v teh časih. Na drugi strani pa se vzpostavlja ta druga slika Julesa Bretona, kjer pa vidimo pobrkovalko, skoraj kot da bi jo naslikal nek socrealističen slikar, izjemno veliko, močno žensko, ki z velikim šopom pšenice stoji in gleda nepremično nazaj v gledalca. In v bistvu ta ponos je hkrati tisto, kar Vardo tudi zelo zanima. Namreč ona naredi rekonstrukcijo v bistvu prve slike, postavi se pred filmsko kamero in si na ramo povezne šop pšenice, ampak ta šop pšenice spusti in v tistem trenutku z drugo roko zajame kamero, to je bila nova prenosna digitalna kamera, ki kot sama pravi takrat odprla neskončne nove možnosti, predvsem zaradi drugačnega načina oziroma bolj intimne možnosti pristopa k subjektu, ki ga je snemala, za razliko recimo od 16mm kamere, ki so uporabljali predtem, je bila mogoče malo bolj invazivna. In s to gesto
v bistvu ona sama sebe nekako postavi na pozicijo Mijejevih paberkovalk. Torej, v odnosu do tistega, kar ona snema, je ponižna, spoštljiva, vendar hkrati ob enem tudi ponosna. Ker je ona s kamero, kot sem že omenila, potuje po celi Franciji, srečuje različne skupine ljudi in to se dogaja praktično na način Proustovih Magdalenic ali Joyceovega Finneganovega bdenja. Fragmentirano, asociativno potuje, vendarle pa se na vsaki točki vrača tudi domov, domov nazaj k sebi. In v tistih trenutkih, ko se vrne nazaj k sebi, v bistvu vse te nabrane podobe premelje, še enkrat združi in v njih najde tudi svojo sebe. Varda v bistvu skozi film izrisuje tudi svoj avtoportret. Namreč zelo odblizu snema svojo sivele lase, starostne gube. Moramo vedeti, da ko je posnela ta film, je bila stara že 73 let. Kar pa je zanimivo, tudi v tem kontekstu, je to, in to je tudi recimo se pridružuje tretji točki Corriganove definicije filmskega eseja, namreč, da ona s tem vstopa tudi v dialog s svojimi prejšnjimi filmi, spominom, in sicer leta 1991 je posnela dokumentarni film Žako iz Nanta, ki je posvečen njenemu možu, režiserju Žaku Demiju, in Žak Demiju v tistem filmu v bistvu umira. Umrl je namreč za AIDS-om in Varda v tej bretonovski gesti v bistvu skozi roke, približke, peg, ostarane kože ujela neke delčke, delčke časa, ki mineva in to znova ujame tudi v, tudi v filmu Paberkovalci in jaz. In kar je še tretja zanimiva točka v tem razmisleku je namreč, da so filmu Paberkovalci in jaz je sledil še drugi del. Sicer povsem naključno Varda je prejela ogromno pisem oboževalcev, samo pravi, da še nikoli tok in dejanskih nekih daril in podobno. In se je odločila, da posname še en film. Dve leti kasneje, ta film je šel leta 2001 in ima naslov Paberkovalci in jaz dve leti kasneje. In v njem spremlja nekatere od najbolj zanimivih subjektov, ki jim je film praktično spremenil življenje in tudi tiste, to se pravi obišče razne svoje oboževalce, ki jim je film prav tako spremenil življenje, ob tem pa v bistvu vse skozi razmišlja tudi o sebi, o svoji vlogi, kajti zanimivo je, da je eden od filmskih subjektov, ko ga vpraša v drugem filmu, kako se mu je zdel, pravi, pa vse je super, vse je res tako, kot je, ampak tvoj avtoportret si pa popolnoma zgrešila. Varda na tej točki v bistvu zadnji del filma posveti predvsem razmisleku o svoji v bistvu lastni vlogi kot režiserki, dokumentaristki in v bistvu tudi vodi nek precej intimen razmislek o svojem razmerju do staranja, smrti, minevanja, namreč eden od dejanskih artefaktov, ki si ga je prisvojila na tem paberkovanju, je ura postavljena v stekleno stojalo brez kazalcev. In to je tisto, kar zanjo morda poseblja tisti trenutek, v katerem ona je, ustvarja in počasi tudi izgineva. Zdaj jaz upam, da vas bo tole kratko predavanje nekak zvabilo, da si ogledate ta mogoče manj znan film te velike cineastke Agnes Varda. Najlepša hvala za pozornost. To je to.